Evo, jaz pa Klara, oba na sredini revije Suzi. In Klara, si za eno tekmo. Sem. Kdo več proda revi? Suzi, Suzi, jaz na naslovnici. Pomoče, prijatelj, pomoče. Pa da je že lahko izrihtal, da sva na naslovnici. Če bo kakšen kovanček mogoče ostal, jaz sem na naslovnici, pa prodajam. Najlepša hvala, res. Eno se še prodaja. Bomo za to googljali. Can you see it? It's me. On a paper. Ok, hvala vam. Dobre, evo, izvoli, pa ja, zate, stari. Bova vzela. Hvala vam, fante, potemo ide. Vse sem prodala. Ajde, zdaj pa da vidimo, kdo je zmagal, prešteva. 75 pa 5 kun. 7 in 1 funt. Teželak je zmagal. A veš, kaj bova pa naredila zdaj midva? Dol greva, ker ima ta brezdomc rojstni dan ravno danes. Tole je vse, da boš imel lepši rojstni dan, okay. Ti bo pa Klara zdaj še zapela. Vse lahko še za ti. Brane, evo. Vse najboljše. Vse najboljše. Čim lepši dan je želja.